Imam črno-belo fotko in dal jo bom lepo v neural filter. Izbral pa bom, da mi jo pobarva, da mi jo da v barvno fotografijo. Povej, da samo kliknem z miško, mečkam, se slika obdeluje, ok, in evo, dobil sem barvno fotografijo. No, imam pa še eno fotko. Moja fotografija tam nekje iz leta 78, črno-bela, preslikana, sploh ne vem več, kaj imam original, ampak očitno sem tole fotografijo kar lepo preslikal, zato so ti močni odboji. In tudi to sliko bom dal lepo v Neutral Filters. Rekel bom, da me lepo pobarvaj, saj znaš. Dobil sem barvno sliko. Mogoče bom dodal majčkeno barve še, takole, da sem mal dodatno obarvan. Evo, in to je to. Torej, dve barvne fotografije sem naredil iz črno-bele, en, dva, tri.